Po uspehu lanskega leta se je Lignano Dance and Festival ponovno vrnil na peščene plaže. V lanskem letu so organizatori poskrbeli za izjemen uspeh odprtja tega festivala, saj so v prve bojne vrste povabili izjemnega DJ-ja Boba Sinclaira. Tudi letos so na festivalu postregli s priznanimi imeni iz sveta plesne glasbe. V prvem dnevu Lignano Dance and Festivala smo imeli priložnost uživati v zvokih izjemne zvezde svetovne elektronske scene, britanskega DJ-ja Fatboy Slim. To je bil tudi edini datum v Italiji v sklopu njegove velike turneje. V naslednjem večeru so na Lignano Dance and Festival prišli na račun ljubitelji trše elektronike. Predstavili so se italijanski producenti mlajše generacije Crookers in The Bloody Beetroots. Fatboy Slim ali Norman Cook ali Pizza Man ali BPA, The Brighton Port Authority, je samo nekaj njegovih umetniških imen, s katerimi je nastopal v svoji glasbeni karieri. Je prav gotovo eden izmed najbolj zaslužnih DJ-jev in producentov, ki so plesno glasbo iz klubskih prostorov ponesli tudi v udobje domačih copat. Debeli Suhec je v svoji karieri prodal že več kot 8 milijonov plošč in sodeloval kot producent s številnimi znanimi imeni svetovne glasbene scene. Njegova diskografija pa obsega kar 5 samostojnih albumov. Pot Fatboy Slima se razlikuje od številnih drugih DJ-jev. Začel je v 80-ih kot basist zasedbe House Martins in še isto dekado hitro preklopil na vrtenje plošč in na produkcijo. Njegovi plesni večeri, tako imenovani seti, so kombinacija poznanih elektronskih komadov, popularnih hitov ter njegovih avtorskih skladb. Tako smo na Lignano Dance and Festivalu plesali na takte Daft Punka, Madone, Rolling Stonesov in drugih. I can get no satisfaction. Na začetku večera nas je domača predskupina s karitmi prijetno popeljala do zatona sonca. Za njimi je nastopil lokalni DJ, ki ni bil kos pomembni nalogi, da ogreje občinstvo na prizorišču. Hladni, a zabave željni plesavci so tako kar nekaj časa potrebovali, da so zaživeli ob glasbeni predstavi velikega mojstra. Navkljub priznanju, da je Fatboy Slim mojster par excellence, pa moramo priznati, da tokratni nastop ni dosegel pričakovanega. Fatboy Slim je mojstersko vodil zabavo, vendar so se nihanja v njegovem razpoloženju prehitro menjala. Doživeli smo veliko vrhuncev, brez orgazma. Vseeno pa prave oboževalce. Norman Cook ni razočaral. La terza volta che lo vedo e lo vengo a rivedere volentieri. Fatboy
poi si migliora. Assolutamente. Ma fra i migliori. 8 euro. 28 euro, io non posso aspettare fino alle 11 che il Fat Boys Slim arriva. Ascoltavo un CD, era uguale.